Kot so poudarili na slavnostni seji, so lahko krajani Vuzenice ponosni na svoje prijatelje in sosede, ki se že mnoga leta trudijo dvigovati kakovost življenja v lokalnem okolju. Kar 9 posameznikov in organizacij je tokrat prejelo priznanja občine Vuzenica. Območno združenje veteranov vojne za Slovenijo z Gorne Dravske doline, območna organizacija Zveze slovenskih častnikov občin Muta pod Velka Radlje ob Dravi, Ribnica na Pohorju in Vuzenica, Marko Lešnik, Društvo Arnika Sveti Anton, Odbojkarski klub Vuzenica, Družba Javušnik DOO Sveti Vit, Filatelistično društvo Muta Vuzenica, Kulturno društvo Vuzenica in plesna skupina Smaragdne oči. To pomeni, da smo opažene, da nas imajo ljudje radi, nas radi gledajo, mi pa predvsem plešemo za ljudi seveda. Ob priznanjih sta župan in podžupan podelila tudi 3 plakete občine Vuzenica. Te so prejeli Kulturno-umetniško društvo Pitoni ZOO Danica Pokršnik in Društvo kmetic Dravske doline krajovni odbor Vuzenica. To priznanje nam predstavlja res nekaj pomembnega. Res smo aktivni na vseh področjih, če se le da. Radi pristopimo k vsem prireditvam, ki so, da jim pomagamo, da pogostimo. Letos najvišjo nagrado občine Vuzenica za izjemno pomembno delo, posebne zasluge in izredne dosežke pri razvoju, ugledu in uveljavljanju občine Vuzenica je prejela Zdenka Jamnik. Zelo sem vesela te nagrade. Vsak projekt, vsak krožek, vsak izdelek, ki sem ga naredila s temi ljudmi občine Vuzenica, s preprostimi, s podeželja, so mi dali nov zagon in zdaj je že kar več teh izdelkov in tega sem zelo vesela. Ljudje odhajajo in za vsakega, ki odide, ki ga danes ni več med nami, mi je žal in to je pač spodbuda, da bomo se še prav gotovo lotili tudi kakega naslednjega krožka, kake druge teme. V lokalni skupnosti prepoznavajo in priznavajo delo in posebne dosežke. Župan ob podeljevanju ni skrival ponosa. Če tudi je slavnostna seja trenutek za rezime opravljenih občinskih projektov, je odkrito priznal, da je od vsega najbolj ponosen na občane. Danes in sem ponosen tudi za čas celotnega mandata na svoje občane in občanke. Vsekakor, vse, kar se zgodi z razlogom in zato, da smo uspešni, so pravzaprav zaslužni tisti, ki so tlakovali pot razvoja občine Vuzenica in tudi današnji nagrajenci so eni tistih, ki so v preteklih letih pomembno vplivali k temu, da je Vuzenica z velikimi črkami napisano na zemlji. Seveda pa je zaslužen za to občinski svet. Odlični občinski svet, ki konstruktivno razpravlja, sprejema pomembne akte, da lahko tudi počrpamo kar precej evropskih in pa tudi državnih sredstev, zato smo tudi uspešni pri razvoju in gradnji infrastrukture po celotnem območju naše občine. Slavnostna seja občinskega sveta je bila eden izmed vrhuncev praznovanja 24. vuzeniških dnevov. Številne prireditve v sklopu praznovanja pa se bodo odvijale še cel konec tedna do nedelje 19. avgusta.